Pozdravljena Tanja in Uroš. Danes smo sodelovali na izobraževanju in sicer na tematiko dela policije na področju prepovedanih drog v organizaciji Ministrstva za zdravje. Kako se vama je zdelo izobraževanje najprej? Lahko rečem, da zelo edukativno. Vedeli smo veliko dejstev, veliko izzivov, s katerimi se soočajo. Mi kot znani opazovalci smo lahko zastavili nekaj vprašanj. Prvi komentar iz publike danes, ko smo slišali namreč od predavatelja, da po ZPPPD-ju naj bi bila v Sloveniji dekriminalizirana posest konoplje za enkratno lastno uporabo. Zakaj se je temu uporekalo? Temu se je uporekalo zato, ker to pač ni bila resnica. Bila je med publiko ena vetnica, ki se ukvarja s tem področjem in je rekla, da pravzaprav je kriminalizirana samo uporaba. Da zakon pa na drugi strani še vedno pač pravi uporaba je posest in da na podlagi tega se še vedno kriminalizira uporabnike pač v praksi. Slišali smo tudi, da v Sloveniji nimamo razmejitve med prekrškom in kazenskim dejanjem na področju konoplje. Zato je to, kar presoja policista samega in potem kasneje tožilca. Se vama zdi to problematično? Vsekakor, zato ker policisti bi potrebujejo jasne navodila, kaj mora početi. In kaj je pravzaprav neka meja osebne rabe, se je stvar odprtega pogovora, da zdaj ne bomo mogli biti začeti načenjati. Se pa da te stvari pravzaprav v eno takom odprtem dialogu lepo postaviti. Policiji imajo jasnejša navodila, s tem se bi razbremenili pravzaprav vse više inštance. Hkrati bi pa s tem pravzaprav tudi uporabniki vedeli, kje je tista meja, ko pravzaprav niso v nekem prekršku oziroma v kaznivem dejanju. Večina držav ima to razmejitev. Zakaj menite, da se to v naši državi ne uredi? Ja, mislim, da je bilo zelo dobro danes povedan, da te stvari niso urejene zaradi zakonodajalca. Pri nas pa nažalost je tako, da zakone z področja prepovedanih drog obvladuje Ministrstvo za zdravje in tam je vsa ta blokada, zakaj se razmere na področju države ne spreminjajo. Zakar pa smo danes tudi slišali, da iz strani policije je bilo Ministrstvo za zdravje opozorjeno, naj čim prej pripravi to zakonodajo. Seveda, ne. Vsi nekako smo bili prisotni, smo izrazili to željo pravzaprav po reki regulacije, ker lahko človek sploh spoštuje pravila. Zdaj, ko ta teh pravil ni, a ne, to je tako, kot če bi čez cesto hodili pri rdeči in zeleni luči, pač pravilo je jasno, kdaj se sme, kdaj se ne sme. Tukaj pri konoplji pa teh pravil ni in tukaj je pač zakonodajalec oziroma tisti, ki pripravlja podlage za zakon, ki je Ministrstvo za zdravje, te naloge ne opravi, kljub že dolgotrajnemu pozivanju iz večjih strani, da je to področje treba urediti. Državni zbor je pravzaprav že v prejšnji vladi postavil jasno zahtevo, da Ministrstvo za zdravje te stvari pripravi in najde neko rešitev. In tudi policija torej ugotavlja, da je na tem področju zmedena. Tako je. Izvedeli smo tudi, da ima policija s pregonom konoplje precej dela, tako z zasegi in potem hrambo in da je konoplja največkrat zasežena prepovedana droga v Sloveniji. Največ problematike so v bistvu izrazili v smeri hrambe. Konoplje, da jim pravzaprav nimajo prostorov, kjer bi to sušili in shranjevali in so tudi baje že dali večkrat pobudo za predčasno uničenje te prepovedane droge, da na srečo sodišča oziroma pravniki tega ne dovolijo, ker seveda dokazan material se ne sme uničevati, preden je nekomu sodba dokazana oziroma ni. Problematika je pa tudi ta, da 75% vsega dela, ki ga imajo, pripade na konopljo, tako da imajo tudi pomankanje kadrov, tako da če bi ta zakonodaja ne strani vlade bila nekako urejena, bi verjetno precej več policistov bilo na voljo za kakšne resnejše zadeve, kakor za obravnavo pravzaprav prekrškarjev. V nadaljevanju pa smo slišali tudi, na kakšen način država kemijsko analizira konopljo, pa bi morda Uroš nekaj o tem. Predstavljen je bil nacionalni forenzični laboratorij, kjer se analizirajo med drugim tudi prepovedane droge.
Nekaj je bilo povedano o konoplji, o opremi, ki jo za to uporabljajo. Veliko je bilo pa tudi govora o pravzaprav teh novih psihoaktivnih snovih, kamor sodijo tudi snovi, ki so sorodne konoplji, se pravi sintetični kanabinoidi, katerih analiza je pravzaprav dokaj zahtevna, zato ker se pravzaprav ves čas pojavljajo nove snovi oziroma se te spreminjajo in zato se na teh analizah te snovi ne odkrivajo. So pa te snovi pravzaprav bolj nevarne kot konoplje v večini primerov, ko se pojavljajo, ko smo videli tudi kot dodatki v tobaku ali pa v kakšnih drugih preparatih za uživanje. In to seveda spet izpostavlja uporabnike nekim negativnim efektom, ki hkrati, ker so to sintetični kanabinoidi, spet mečejo slabo luč na konoplje. Potem smo izpostavili to problematiko, da uporabniki ne vedo, kaj je v izdelkih, zato sem v bistvu oporekala, ker vendarle uporabniki marsikdo danes že prinese vzorec konoplje v analizo, tako da že kar nekaj let pomagamo bolnikom pravzaprav zvedati, kaj je v produktih. Mislim, da lahko kar podvomimo, da kljub eni taki analizi ne bi policisti zaplenili izdelka v hišni preiskavi. Je pa tudi pogosto, da bolnik denimo izdelek iz črnega trga uporablja pod strokovnim vodstvom, ne? S temi analizami je tudi bolnikom, ki to uporabljajo, tako z nekim resnim pristopom omogočeno sodelovanje z zdravnikom, ker potem lahko zdravniku povedo, pač kaj uporabljajo, lahko mu povejo, koliko miligramov THC-ja ali katerega drugega kanabinoida je v tem produktu in potem zdravnik lahko tudi z nekim strokovnim pristopom spremlja zdravje in posledično varnost tudi tega uporabnika substanc iz črnega trga. Se pravi, lahko komentiramo, da v tem krogu danes niso pravilno informirani o tem, kaj se v resnici dogaja na črnem trgu. Absolutno. Ni to bil prvi tak krog, kjer smo zasledili, da pravzaprav je črni trg že v osnovi tako negativno konotiran. Te vladne organizacije ne sodelujejo z nevladnimi organizacijami, ki se s tem področjem ukvarja. In potem seveda ne pride do relevantnih informacij, ki bi bile povzetek nečesa iz strani medicine in nečesa, kar prihaja iz strani prakse ob podpori ali brez podpore zdravnika. Bi vidva še kaj izpostavila? Analize teh snovi, ki jih uporabljajo, niso tako drage ali pa nedostopne, da se tega ne bi dali narediti. In pravzaprav s tem, ko bi uporabniki konoplje zahtevali, da so vse stvari analizirane, se bo temu tudi mogla prilagoditi ponudba ali na legalnem ali na črnem. Kaj je bilo izpostavljeno glede mladine in uporabe konoplje? Ja, smo imeli kar nekaj časa pogovor o tej tematiki. Seveda vsi smo bili na isti strani, da je treba otroke zaščititi. Smo pa poudarili, da gre mogoče za napačen pristop države, da bi pravzaprav otroke mogli izobraževati o konoplji na nek drug način kot seveda o drogi. In potem je ena gospa rekla, da se pripravljajo tudi v šolstvu neki programi, kjer bi pravzaprav ozaveščalo kvalitetnem načinu življenja in ne toliko spoudarka na tem, kaj v življenju je lahko nekvalitetno. Tako da smo bili zelo veseli, da se na tem področju dela. Smo tudi izpostavili, da si mladina zelo želi imeti bolj kvalitetna izobraževanja, sploh izobraževanja v konoplji, da bi pravzaprav lahko dobili neke koristne informacije, ker je toliko zelo različnih informacij in da so željni v bistvu malo bolj široke edukacije tega področja. Če povzamemo na koncu, kaj smo danes izvedeli, povzetek tega bi bil? Področje drog, saj kar se tiče konoplje, definitivno ni dokončno urejeno na nobenem področju, niti na socialnem varstvu, niti v pravu, niti v policijskem delu, niti v laboratorijskem delu. Tako da vsekakor bo potrebno še zelo veliko takih okroglih mis in pogovorov, da bomo lahko prišli do nekih realnih sklepov in ukrepov. Medtem pa seveda mora najprej ministrstvo za zdravje stremeti k tem razgovorom, da bo do teh resnih pogovorov in seveda tudi posledično ukrepa sploh prišlo. Hvala vam za pogovor in do naslednjič.